Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, v današnjem dnevu v studiu, seveda po tistem vročinskem valu, ki smo ga bili deležni vsi, tudi v deželi ob Muri, nekoliko ohladitev, pa vendar zopet napovedujejo meteorologi, da bo toplo in da nas bodo vročine spet dale. S tem namenom smo povabili v naš studio Martino Mlaker, doktorico medicine, specialistko pediatrije. Lepo pozdravljeni. In to iz zdravstvenega doma Gornja Radgona. Da ne bova pozabila reči, da bi potem morda kdo spraševal odkot in ka. Martina, tema vročina, seveda govora je, da prizadene prav vse, ampak nekako najbolj občutljive so tiste ranljive skupine, to so naši najmlajši otroci, zato ste pediatrina tudi najbolje poznate, in pa seveda tisti starejši in pa kronični bolniki. Pravzaprav sta to skupini, ki najbolj vročina ogroža. Res je, tako. Najmlajši, to so otroci, ki tudi čist procentualno imajo, njihovo telo je sestavljeno iz največjega deleža vode, in pa seveda starejši ljudje, kakšni kronični bolniki, morda tudi bolniki, ki imajo določena zdravila, nosečnice, se pravi, to so vse skupine ljudi, ki so ali bolniki ali neko posebno stanje. Zdaj rekli ste otroci, največji delež vode, takole vmes. Otroci tudi telesno temperaturo najvišjo lažje prenašajo, tiste stopinje nad 40 stopinj, kot pa odrasli. Nekako otroci, je tu prednost, imajo otroci morda kakšno prednost pri tem? Otroci, niti prednosti pravzaprav ne. Tudi oni izgubljajo temperaturo, tudi imajo relativno veliko površino telesa, glede na svojo telesno maso, tako da prav tako izgubljajo tekočino in jo je potrebno ustrezno nadomeščati, in se izguba vode tudi pri njih zelo hitro pozna. Torej, kakšne so težave pri tej vročini, ste že povedali, eno izguba hidracija telesa, gotovo najbolj pomembna, pa še kaj verjetno, ne? Tako, predvsem gre pri vročini za izgubo vode, in pri uravnavanju je seveda voda izrazito pomembna, torej za uravnavanje telesne temperature, saj se ohlajamo s tem, da izgubljamo tekočino. Ko mi enkrat tekočine več nimamo na zalogo, če tako rečem, v telesu, je seveda nastaja problem, zato je potrebno ustrezno se hidrirati in seveda, ker nimamo s čim drugim ohlajati telesa, se to telo začne pregrevati. In na pregretem stanju, se pravi, ko se temperatura telesa zdigne, celotni organizem deluje drugače. Zdaj, pri otrocih jih treba verjetno malo spominjati, opominjati na to, da treba piti tekočino. Za odrasle pravijo, da bi v teh sušnih mesecih morali približno 3 litre popiti. Dobro, odrasli se tega zavedamo, zdaj starejši že tudi malo manj, To se pravi, vedno otroke pa moramo spodbujati. Tako, pravzaprav piti je potrebno že prej, preden že jo čutiš pravzaprav. Otroka seveda treba spomniti, predvsem moramo vedeti, tako otroci kot stari ljudje ali pa starejši ljudje so nekako odvisni od nas, sploh če gre za bolnika, ki je slabše pokreten ali se težje zagotovi, in seveda jih je treba spomniti, tudi občutka žeje včasih niti ni. In prav tako otroci, dokler ni že organizem precej prizadet, zato je za pijačo in pa vendarle treba poskrbeti. Zdaj vročina tudi kaj drugega povzroča v naši telesi. Dobro, prva je ta moment hidracije, gotovo tudi preveč izpostavljeni v tisti intenzivnejšemu sončnemu pripekanju, tudi kakšne, ne bom rekel zdaj, opekline, sončarica gotovo lahko pride, Tu gre za pregretje celotnega telesa, se pravi, ko ti telo ne moreš več ohlajati oziroma nimaš načina, ker si dehidriran, se začne celotno telo pregrevati. Seveda imajo pa sončni žarki tudi neposredni vpliv direktno na kožo, na celotno telo, in seveda v najhujšem primeru lahko pride tudi do vročinske kapi. Predtem seveda do izčrpanosti čist vročinske, kjer se počuti slabše, koža postane pordela, tudi suha, človek lahko postane zmeden, pojavi se glavobol, bruhanje, skratka, zviša se srčni utrip, in v takem primeru je treba na takega človeka vendarle popaziti oziroma poklicati pomoč. Kako preprečujemo, smo že nekaj slišali, te težave z vročino, z vnašanjem tekočine, verjetno s umikom senca? Seveda, potrebno se je prvič izogniti tej temperaturi, se pravi, umaknemo se v
hladnejše prostore, prostore skušamo ohladiti, lahko je to z ventilatorjem, vendar ventilator pomaga tam nekje do 35 stopinj, kasneje je fino, če imamo možnost zagotoviti klimo. Skratka, umaknemo se v senco, seveda je to v enih mestih težje, kot pa recimo nekje, kjer se lahko v naravno senco umaknemo, v senco dreves na plano. Potem zmanjšamo tudi proizvodno lastne temperature, se pravi, ne telovadimo, nismo športno aktivni v največjem soncu, ampak to upravimo zvečer ali pa zjutraj. In pa seveda potem poskušamo se nekako tudi ohladiti, tako sebe in pa okolico. Zunanjo, ne, recimo kakšne mrzel tuš, mrzel tuš, obkladki, kot sem že rekla, klimatizirani prostori, potem tudi ustrezno odvajamo temperaturo, tako da se primerno oblečemo, se pravi, to so najlahkotna oblačila, ki lahko odvajajo temperaturo, in pa seveda kopel, kot ste že rekli, pa obkladki. Zanimivo, ne, ko gledamo, spremljamo recimo tam kraj, ki je nad 40 stopinj, v mestih, kako so okrog fontan, ne? Recimo fontana vendarle malo hladi s tisto vodo, pa recimo razni vodometi ali pa kaj takšnega, ne? Točno to, odlična ideja, točno to, in to nekatera mesta imajo rešeno, tudi recimo za Ljubljano vemo, da imajo kar več pivnikov, kjer je voda zagotovljena po celem mestu, in pa seveda problem mest je segrevanje cele okolice, drugače je to, kjer so zelene oaze recimo v mestih, medtem ko v bistvu zadrževanje toplote na asfaltu, na betonu je bistveno večje, tole sevanje, in pa seveda v mestih je potem fino imeti takšne, kot ste omenili, oaze, pa še problem so ulice, kjer je pretok zraka slabši, ne? Čist drugače nekje zunaj na podeželju, kjer je kroženje zraka bistveno boljše. Zdaj ne bova omenjala, zdaj smo starostne strukture omenila, ne? Delavci, ne, nekateri so pač, narava dela je pač takšna, da so zunaj, to so komunalni delavci, to so delavci, ki delajo na gradbiščih zunaj. Tam so, država predpisuje, verjetno tudi Nacionalni inštitut za javno zdravje, kaj, na koliko počitka, kakšno pijačo zahtevajo, pa vendar ne, ti ljudje so še bržkone bolj obremenjeni kot pa ostali. Ja, seveda so bolj obremenjeni. Prvič je to neposredni učinek sonca in vpliva na kožo in seveda na celotni organizem. Ti ljudje bi morali imeti pokrivalo, bi morali biti seveda ustrezno z oblačili zaščiteni. Tam, kjer ni moč zaščititi z oblačilom, absolutno zaščitne kreme, ampak skoraj da verjameva, da se to ne uporablja. Absolutno bi morali imeti zagotovljeno hladno pijačo, vendar ne premrzlo, se pravi, to bi naj bila, kot je pijača iz pipe, voda na temperaturi pipe, torej temperature vode, temperature takšne, kot priteče iz pipe, prehladno ne, ker mrzla pijača seveda draži prebavila. Mi seveda z znojem zgubljamo tudi elektrolite, zato bi bilo zelo umestno, da bi vmes dobili tudi kakšno rehidracijsko raztopino, zato da nadomešča tudi elektrolite. Vprašanje pa, kako imajo ti ljudje to zagotovljeno. Zmes bi se morali umakniti v senco, oziroma bi verjetno bilo smiselno, oziroma se tudi priporoča, ampak koliko pol to je dejansko tudi izvedeno, da bi imeli možnost se vsaj za malico, za počitek umakniti ali pa delati v tistem delu dneva, ko ni najhujšega sonca. Martina Mlaker, doktorica medicine, zdaj v prvi vrsti moramo skrbeti zase, ne? Ampak toliko smo odgovorni, toliko smo družba, seveda tudi socialna, da tudi kako pomagati drugim, recimo, ne. Lahko se znajdemo mimogrede v situaciji na avtobusu, na vlaku, potujemo, pa je nekomu slabo, morda ravno zaradi vročine, ne. Kakšni so tu seveda potenciali, kako tisto dodano vrednost tudi drugemu ponuditi? Absolutno takšnemu človeku, če je seveda, torej ponudimo eno hladno pijačo, poskušamo ga umakniti v senco. Vemo, da so tudi že recimo v mestih, izkoristimo knjižnico, kakšen lokal, kjer je klimatiziran, da se ta človek ohladi. Seveda nikakor ne dajemo pijače nezavestnemu človeku, če je tako hudo, seveda poskrbimo, kot se poskrbi za nezavestnega, in pokličemo zdravniško pomoč. Absolutno, recimo, kot pravite, socialna družba, poskrbimo za kakšne starejše, imamo kakšnega starejšega soseda ali svoje sorodnike, jih vmes pokličemo, povprašamo, kako so, in jim skušamo pomagati, da ne ostanejo sami.
Pa še nekaj bi opozorila, velikokrat smo zadnje čase kar slišali, da se je zgodilo, da so kakšni otroci ostali v avtu, tudi kakšni nepokretni starejši. Avto se zelo hitro segreje, pregreje, tudi če je bil prej klimatiziran. Tudi odprta okna so premalo, ker je pregrevanje v avtomobilu zelo veliko. Seveda starejšega človeka ne bomo spregledali v avtu, recimo kakšnega otroka bi se pa dalo pozabiti, no? Bom rekla, ne obsojati starše, pokličite na pomoč, pokličite, obvestite recimo reševalno službo ali recimo nekoga, ki bo pomagal odpreti tak avto, če opazimo recimo nekoga, ki je v avtu vstal. Zdi se nam, da bomo zelo hitro nazaj, ampak te minute kar tečejo in avto se v nekaj minutah, v 10 minutah se tudi sklimatiziran avto ponovno segreje, celo pri nižjih temperaturah, recimo 21, če ostane na soncu, se to zelo hitro v nekaj minutah segreje. In ne gre za ure, tu gre za minute, ne? Gre za minute, ja. Neverjetno, kakšni so ti podatki, kako se hitro avto. Seveda, težave so s tistimi, ki jih morda ne zaznamo, ne vidimo, se pravi, starejši ljudje na robu sociale z nizkimi prihodki nimajo možnosti v kakšni podstrešni sobici imeti klime, kaj podobnega, ne? Na te kot sosedje bi vendarle morali tudi imeti čut pa malce pogledati in pomagati, ne? Tako, lahko so to tudi invalidi, ki se težko premikajo, se težje umaknejo, tako da je toliko socialne note, kot pravite, bi naj zmogel vsak, da jim pomaga se umakniti vmes, recimo tudi v kakšen park, ali pa kot rečemo, kakšen klimatiziran prostor, ali jih povabiti vmes k sebi, tako da se ljudje pohladijo, ker so to ogrožene skupine ljudi, no. Kako zdravnica Martina Mlaker rešuje težave z vročino po službi? Predvidevam, da v zdravstvenem domu Gornja Radgona imate klimatizirane prostore. Kako pa tam v tistem prostem času po službi Martina rešuje te težave? Ja, glejte, v prvi fazi res je, imam tudi klimo, ampak drugače sem pa k sreči doma na vasi, tako da kakšna senca, drevesna senca, seveda so pa to tudi kopališča, kakšni tuši doma, se lahko stuširamo, preoblečemo v sveže oblačila in pa se pohladimo preprosto pod tušem. Če pa je le čas, pa tudi v kakšnem bazenu, no. Martina, takole za konec tega prijetnega pogovora, na kaj ne smemo pozabiti, morda rdeča nit vsega najnega pogovora. Torej, absolutno ne pozabimo na pokrivala, na lahka oblačila, čez katera lahko odvajamo toploto. Če je le možno, so lahko to tudi nekoliko daljša oblačila, da se zaščitimo pred direktnim vplivom sončnih žarkov. Potem so pa naj to svetlejša oblačila. Ja. Ne pozabimo dovolj piti, ne pozabimo se namazati tudi s kremo z ustreznim zaščitnim faktorjem, ki naj bo vsaj 30, in pa seveda ne pozabimo na ostale naše, bom rekla, sostanovalce oziroma soobčane in ljudi, ki nas obkrožajo. Pa da ne pozabiva, nisva nič o tem govorila, tudi na živali, na hišne ljubljenčke. Točno to. Tudi ti so, seveda, trpijo hudo vročino v teh poletnih mesecih. Res je, dovolj vode, tako. Tudi zanje je treba poskrbiti. Senca, tudi vsi vemo, da... Da ne bova doživela kritike od okoljevarstva. Ne, je že prav, da tudi to opozorimo. Živali, če rečeva v narekovaju, so kar nekoliko bolj oblečene kot mi, ne? Oddajati toplote ne morejo, tako da je res prav, da jim poskrbimo za senco in za ustrezno tekočino. Martina Mlaker je bila danes z nami, doktorica medicine, specialistka pediatrije iz Zdravstvenega doma Gornja Radgona. Martina, lepa hvala za tale obisk, da ste si vzeli čas, malo pojasnili. Res, da v času, ko tole sedaj se pogovarjamo, je nekoliko hladnejše vreme, ampak jaz verjamem, da je to samo zatišje pred nevihto, da bodo zopet v drugem delu meseca julija in začetku avgusta pritisnile temperature in takrat bodo tile nasveti, ki ste jih danes dali, še kako dobrodošli. Hvala vam. Hvala lepa za vabilo vam in za prijeten pogovor. Hvala za pozornost tudi vam, cenjene gledalke in gledalci. Martina Mlaker je bila danes z nami, doktorica medicine, specialistka pediatrije iz Zdravstvenega Gornja Radgona in govore je bilo o visokih temperaturah. Pazite nase in tudi na vse okrog sebe, kako ste lahko slišali. Do prihodnje oddaje in do snidenja pa srečno.